Vse, kar bomo delali v tem pogledu, vi že poznate, oziroma z drugimi besedami, že poznamo tehnike za računanje potence z racionalnimi eksponentami. Se pravi, če se spomnimo, ne, smo, da smo rekli, da kadar srečamo neko niti koren, kjer imamo recimo A pod korenom, lahko potem tale naš N ne, lahko prenesemo v imenovalec. Exponenta te potenceja, se pravi, tole. To le N, lahko nese vsem spodaj, in v bistvu tako zapišemo potem, brez korena in tole, in potem potenca z racionalnim eksponentom, ker imamo neko ulomek. No, v vaših učbenikih ali pa knjigah, pa je pa verjetno zapisana taka splošna formula, da če imamo potenco na U, je to enako, kot če bi imeli N ti koren. A pa vse skupaj na m, oziroma čisteeno je, če imamo na t koren, pa imamo a na m, vse skupaj pod korenom. Se pravi, to je neko splošno pravilo, ki pa, kot sem rekel, ne smo ga mi že spoznali, oziroma sem vam jaz to že pokazal. No, ampak, vse en, da jemo zdaj za začetek, ne za ta prvi video. Daimo narediti en primer, da bomo videli, zakaj gre. Oziroma, boste videli, ne, da, da to v bistvu že, že znate. No, in tudi primerjane. Bodo sestavljeni. Mogoče iz malce bolj kompliciranih, samo tako, da, da bomo tole vadili. 5 no, na kvadrat, krat 4 na nič cela 5, pa potem minus 27 na dve tretjini, pa krat 8 na minus 1, Tretino, pravi, to je zdaj en tak primer, kjer imamo potence, in te potence imajo neke racionalne eksponente. No, prvi je pet na kvadrat, to lahko zapišemo tudi kot eh, 25, potem zdaj štiri na nič cela pet. V matematiki lahko tole zapišemo z lomkom oziroma z decimalnim številom. Pa da se najprej osredotočiti na tole našo šterko, ki jo lahko zapišemo kot dva na kvadrate. Nič cela pet, lahko pa zapišemo kot ena polovica, in ne smemo pozabiti na tale minus. Potem minus 27, oziroma 27, lahko mi zapišemo kot tri na tri, ne? in vse skupaj imamo na dve tretjini. No in potem še na koncu tale osenka, ki jo tudi lahko zapišemo um, kot potenco, ena tri. Včasih, dva, kdaj, dva je osem. No, in vse skupina minus ena tretjina. Ne? In to je en tak prvi korak, da se pravi, da pravimo zgolj na tiste osnovne uh, potence, oziroma da so osnove, kako um, rečemo, čim bolj enake. Ne? Se pravi, imamo tukaj le 25 krat, tukaj se stvari malo pokrajšajo. Ne? Se pravi, imamo tole se pokrajšajeno, imamo dva na minus ena, kar pomeni, da imamo tukaj, um, uh, da imamo tukaj eno. Polovico, ne, se pravi, ena polovica. No, in potem naprej, imamo tukaj le tudi leit, ker tole vedno skupaj množimo, tole se pokrašuje in imamo tri na kvadrat, kar je devet, ne tri krat tri. Pa potem krat, tudi tukaj, ne, tole med sabo množimo, pa dobimo dva na minus ena, kar je pač stejno, kot je ena. Polovica. No, imamo 25, minus 9, minus 9, no in to je 16, minus 16 deljeno 2, kar je enako 8. In smo prišli do konca, zamotajamo skozi računalništvo, s, um, računal s potencem in racionalnimi eksponenti. No, zdaj v naslednjih videih, a ne, pa sledijo primeri. In jaz vam priporočam, da vedno date video na pavzo in provate primer najprej rešiti sami, ker se boste tako najboljš naučili. Uh, boste videli, da ni tole nič težkega.